dobro veš, da če se to razve, boš tudi ti nasrkala. Ne igraj se z ognjem. Naprej. Sem slišala po radiju. Maščevanje bo moje. Rabi da kakšno pomoč? Ne, odjebi. Čakaj, čakaj. To je ta pizdun. Sem preprodal droge. Što mi jesem bil? Ko ti je ime? Filip Tišić. Ni lepo staviti v den. Torej, mali, kot kaže, se nam boš res pridružil. V nedeljo boš prvič prevzel drogo.
Kdo je Alfa? To te nič ne zanima. Važno je, da delaš za Pink. Kdo je Pink? To ni tvoja stvar. Oh, kdo je Pink? Maščeval bom svojega brata. Pozdravljen, Filip.